sentire che non vuoi che ti arabo. Gremo? Hvala, istarski rožari. Eno kratko muziko, demo. Banda. Evo, pogledajte kakve balerinke.
Kako prijatne, pogledajte kako se raznaju vrsti. So zelo dobro usklajeni, vidim sve po tako, vidim. Joj, te... Evo, te bomo rešeno pita pleta, znači. Evo ih, su me uslišali, zdaj ne vem, ali prosijo za drž, ali za purjo, ali za vročino. En aplauz za Afriško pleme! Moram nekaj staviti, da vidi, ej, ej, pridi malo, pridi malo. Inserte iz filma Van Maxa, ki ga igral tudi Mel Gibson. Malo igrija se. Malo na filmne kamerce, da je video Francozi je kupio, iz Hrvatinov. Letos prihajajo že, niti oni ne znajo, mu pravijo, da so od samega začetka, op, pazi kabel, gor, je šlo mimo. In predstavljajo kicet na dopustu. Skupaj jih je nekje 20 v skupini, evo. Pazite se, ki jemajo neko vodo, a oni drugi jemajo neko vodo, ki morajo. Pazi kabel, pazi kabel, evo. Evo da. Vete, kje sem otapljalo, dobej ga ne vidim po tlej. Kje se spune, evo. Zdajljeni na svet je 11 avtomobilov in 22 ljudi. Spet imajo kakšno vodo, zdaj imajo kaj polivanje lahko, vse so zmožne. Vete, ki bi lahko ga privoščil vsem. Eno je biti tle, eno je biti tam, eno je biti gor. Mislim to. Edi, te čaka Šanko, veš tam, kjer si delal do krstnega in danes, kaj si v službi danes, sam jeste? A, in da, ne, ja jem, in dam praznik. Ok, super. Kaj vse so se spolnili, povedi? Dajmo en aplauz za Citroen klub. Evo, kaj so vse naložili, veri, jebemo na... Kaj bi šli lahko zalivati tam katrte, ali bi dali to mizero vzadi?
Moći, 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 daj spridi, spridi, spridi! Paste, paste se, paste se! Makina Amerikana, evo, evo. Sam je se u službi danas, već. Se čuli muziko? Dozna se to muziko, ajda, da vas čujem, čepeljice. Čepeljice, čepeljice. Evo, tu kaj imamo eno, eno čebelo, ki bo kaj povedala. Pa lahko parkira stanka v ene, dej. Samo malo nazaj, gvarda ga spoda in je. Da bi vas nikda ta stari čebelar, čebelnice, čebelnice, saj moje ste prijateljice, pozabi vas njega, ta stari čebelar. 45 metrov, od riba leti, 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 čebela leti, da vidimo. Je malo podrsal, malo prdrsal, pri 250 metrih je pa. Pa bi delovsko brigado čebelic poslal v službo, ker jih čaka delo, en lep večer in ne se ga napiti dosti. Vlanem malo, Igor malo, nesta gor pazi. Vlanem to je bil letošnji karneval v dekanih, maškere. Upam, da drugo leto bomo spet, če nam bo vreme in caj dopusto. Jaz bi zaželil še tako, da gre tradicija naprej in velik aplavz publike in publika vsem nastopajočim, da vas čuje en aplavz velik. Bravo, čestitke vsem, sledi muzika. Ta pršut, da se zastopimo tudi ostali, ta pršut, tede ki vam ga damo, to je samo finta, ki pole pekli, da mogo ga prinesli stezat. To drugo leto ga dobite nazaj. Tako, ga prinesli nazaj. Da ne bo kaj manjkalo. O, gremo naprej. O, še eni naši prijatelji, bi rekli mi iz Slovenije oziroma nad Krasom, Dutovlje. Vidite, kako so lepi, vsi so bili, imajo kar črno vodca v mislu. Dajmo močen aplavz. Še enkrat hvala, ki ste prišli in pričakujemo tudi drugo leto. Smo bili za lansko leto, ko bo bili letos. Med Max. Naj pride eden in tu peš. Ne, ne, ni, vidite, zad pa verjetno ne čujejo. Halo! Zdaj njihov poglavar. Še diplomco. Se tudi vi dejte tle zraven, da bomo naredili eno sliko vsi skupaj. Dokaj Mad Max pridejo. A, evo jih, evo jih. Mad Maxi. Evo.
Tudi vi dobili ste pa šut, ki ga pole mogli ste prsti tam zad, ki ga imamo za drugo leto. In počakajte tle, da se slikamo. No. Tudi ti počakaj, da bomo se poslikali. O, zdaj gremo naprej. Tle imamo tudi ene naše podpornike v zmeraj. To je skupina Škicet iz Hrvatinov. En močen aplavz in v reviju se deležujejo in na povorki mask. In ta fant, ki je tle pred nami, lahko povem, da bo prej najhitrejši z banano v reviju, ki smo imeli tekmovanje. Oni, ki ni videl, škoda, ki ni več banan, da bi pokazal še en bot egzibicijsko. Sem bil jaz, šturlo! Kevi, hodi čak in nisi bil ti. Je dober vazelin bil leti v tekanih, je šlo več veljto. Ok, gremo naprej. Zdaj pa vabim predstavnika Citroen Spačkov, oziroma kako so že, Citroen klub, ki so bili in na Reniju in v povorki maski, mislim, jih je bilo onih 15 avtov in so res se potrudili in smo tako pričarjali poletno vzdušje. Prosim, ne z vodo, tle, ki je elektrika. Mi vsi smo eno. Ok, to je pašeno. Dobre. Kadeto, kako smo mi zdaj to podelili? Prijatelje iz Min, ki že od prvega leta, ki smo naredili šag v Maškarah, se udeležujejo. Njihovo združenje se kliče komitato kompanije Karnevale, združenje Minskega pusta je 8 skupin. In vsako leto večje število prihajajo na našo prireditev. Tako da jaz bi prosil predstavnika komitata kompanije Karnevale in sicer danes so bili v dveh različnih maskah. Asr, do nekonte, ki bole. Asr, je imel kot otroka, ki spinil, tak, pa bravo. Reprezentante de pinguini, E reprezentante, consento de... Lago un colpo, dai! Demo, se li muoci in applauso! Carmelo! Si dau! Ki nima kaj delati, nedeljo popoldne, 12. august, vabljen v Milje. On bi tati tudi muđa, bogata. Od 9. do 15. smo vsak večer. In od 9. do 15. augusta imajo oni poletni karneval, tako da se vam sprača, kaj še večeri pogledati. Še enkrat, hvala lepo vsem skupaj. Letos je bilo 16 skupin v povorki, malo se kaj še zimski pust, nima toliko. Upam, da drugo leto nas bo vsaj toliko. Zdaj pa vsi skupaj nas predaj za eno sliko. In potem fešta naprej. Hvala lepa.